predstavljamo vozilo Škoda Octavia s 16.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec je brez korozije in brez poškodb, zadaj levo vzmete vlažilnik v odličnem stanju, zadnja oprema nepoškodovana, zadaj desno vzmete vlažilnik, tehnično preshibno. Posoda za gorivo nepoškodovana, zaščita pod podvozjem na desni ter na levi strani sta nepoškodovani, zaščita pod motorjem nepoškodovana, spredaj levo roka, končnik, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju, spredaj desno roka, končnik, manšeta ter zmetenje, tehnično preshibno. Odbijač spredaj je nepoškodovan, platišče spredaj levo nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila, prak na levi strani je nepoškodovan, platišče zadaj levo je nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila. Zadnji odbijač je nepoškodovan, vozilo ima nameščeno vlečno napravo. Platišče zadaj desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila, prak na desni strani nepoškodovan. Platišče spredaj desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila.